vas so med drugo svetovno vojno Italijani odpeljali v taborišče. Tako. Kam so vas odpeljali? Najprej v Volnars, pa so nas pa v Trevizu. Kdo je pa vse bil z vami? Mama, pa še starejša še brat, starejša sestra, jaz, pa še 7 mesecev star dojenček. Zakaj so vas pa odpeljali? Mi smo od doma šli, ker je mama dobila, da se mora vmakniti. Pa ne vem, ne bi pa vedla, pravim se bila majhna. Ne bi vedela, kaj je to. Ne veste, kdo je sporočil, da se morate umakniti? Ne vem. Kako ste se pa umaknili? Stari mami, na potoke. To je tudi na Cimičevem vas. Ja, tudi, ja, tudi rožno. Italijani niso nič rekli, zakaj so vas odpeljali? Ne bi nikdar vedela, zakaj sem to, sem slišala, potem je mama rekla. In vem, to se spomne, ker je mama tisto dobila, da je jokala. Kaj je bilo narobe, ker nismo imeli, oče bi pa še naravno. A še prej so očeta odpeljali? Prej, ja, prej so očeta. Kaj vam je pa iz taborišča najbolj ostalo spomino? Najbolj mi je ostalo spomino, ker so je bila bolj slaba hrana in pa je mama rekla, rekli, da sem nekaj bolna in sem imela kot bolje neko babulanti in sem 3 makarone v nedeljo dobila v tisti juhi na mesto čiste. In ste vsi živi ostali? Vsi smo živi ostali, je pa mama, ki je imela dojenčka, dobila 1 liter ene take mešance, zelenarne juhe ali kaj je bilo tako gostega. In potem je mama tisto nam dala pojest, mi smo dati skruh k njej, gdje lahko je dojila, gdje je mama še mleka imela. Kako se vam pa zdi ta razstava danes, okupacijske meje v Beli krajini? Mene je zanimalo, ker nisem to vedela, kako je bilo. Ker mi smo bolje, ko smo nazaj prišli, je bilo ne požgano, ampak razdejano. Tudi kojne so imeli v toj hiši, vsega. In smo bolj živeli, vsemečo na tri hiše smo se preselili. Potem smo pa 12 let sem živela v Semiču, smo delali doktor Drgancu z Lidanco in smo lahko bili noter in smo nekaj njim dali nek smovina, dost trtje je bilo za obdelovanje. Potem sem se pa tako poročila spet nazaj. Potem smo rihtali počas doma, potem smo imela še 2 sestrce, še bolj. In seveda, družina bila, pa smo počasi obnavljali dom, ne? Ste imeli srečo, da ste vsi preživeli? Smo preživeli, smo pa vsi. Takrat ne bolj. Tudi oče? Tudi oče je prišel. In vem, so rekli, ta visok možakar je bil, imel 35-40 kg.